Dobar dan, good morning, ni hao. Pozdravljeni mladi ustvarjalke in ustvarjalci. Zelo sem vesel, da lahko društvo Združena Evropa javnosti predstavi projekt, v katerem združujemo moči z dvema izmed najuspešnejših svetovnih podjetij, družbama Huawei in Microsoft. Trenutni čas je v Sloveniji poln izzivov za mlade, pa žal ne vedno izzivov v pozitivnem smislu besede. Zato me veseli, da lahko s projektom Ustvari prihodnost, Create the Future, skupaj ponudimo izziv, ki vzpodbuja kreativnost in podjetniškega duha, ob tem pa omogoča nabiranje neprecenljivih izkušenj. Pametni telefoni in z njimi aplikacije postajajo nepogrešljivi del našega življenja. Doma vidim veliko dobrih in talentiranih posameznikov, zato ne dvomim, da bodo izdelki, ki bodo nastali, zares ustvarili prihodnost. Kot evropski poslanec se pri svojem delu zavzemam za rešitve, ki bodo mladim omogočile prihodnost. Tako z glasovanjem v Evropskem parlamentu, kot s programom za stažiste, v katerem je izkušnje doslej nabralo že več kot 100 mladih. Želim si, da bi udeleženci izziva čim bolj izkoristili svojo priložnost. Kdor ima voljo in znanje, bo uspel. Na delo!